tokrat v občinskem informatorju. Strokovni posvet infrastruktura za razvoj outdoor turizma na Mariborskem in Hočkem Pohorju ter Arehu. Obeležujemo svetovni dan fizioterapije. Krožna vožnja motoristov v Majšperku. V Lovrencu na Pohorju ponovno izpeljali tekmovanje v plezanju po naravni steni. V Preši so priredili poučno čajanko. Turistično društvo Starše obeležuje častitljivih 20 let. Našo ekipo so zaprli v sestrški Alcatraz, sobo pobega na Sestržah. Samostojna razstava slik Karoline Pelcl v samostanski kleti v Sveti Trojici. Radio Maribor s projektom Frišno 2023. Lepo pozdravljeni. V sodelovanju z Mestno občino Maribor, občino Hoče - Slivnica, občino Ruše in Regionalno razvojno agencijo za Podravje Maribor je potekal strokovni posvet infrastruktura za razvoj outdoor turizma na Mariborskem, Hočkem Pohorju ter Arehu. V uvodnem delu posveta so predstavili aktivnosti, ki se odvijajo na območju Mariborsko, Ruško in Hočkega Pohorja. Z naše strani kot koordinatorja Partnerstva za Pohorje smo predstavili predvsem aktivnosti, ki so vezane na promocijo destinacije, na razvoj kolesarskega turizma, predvsem kolesarskih povezav, na razvoj urbane opreme in pa nekako na tudi razvoj regijskega parka, ki nekako sledi v prihodnje. Na Marpromu se zavedajo, da morajo za dogajanje poskrbeti skozi celo leto. Je jasno, da zimski turizem kot taki ne bo predstavljal gonilne sile. Tudi v preteklosti je bila ta zadeva dokaj omejena, ampak tako kot kaže zdaj, nas čaka predvsem izziv z projektom 365, kar pomeni, da bomo morali zagotavljati na Mariborskem Pohorju izzive oziroma dogodke kot take skozi celo leto in s tem poskrbeti za to, da se bodo v bistvu produkti skozi poletno in zimsko sezono zlivali skupaj v celovito ponudbo, ki jo potrebujemo za tako domače kot tudi tuje obiskovalce. Na posvetu je predstavil tudi novosti, med njimi sta nova vmesna postaja Pohorske vzpenjače in 4-sedežnica Ruška. V drugem delu pa so izpostavili najbolj perečo temo razvoj outdoor turizma na tem delu Pohorja s poudarkom na kolesarjenju. Traili, ki jih nekako razvijamo, so tisti, ki najbolj pritegnejo kolesarske turiste in teh imamo premalo. Zato si nekako želimo najti način, da skupaj z deležniki, kot so Zavod za varstvo narave, Zavod za gozdove in pa tudi lastniki zemljišč, nekako najdemo način, da te poti v ta prostor umestimo in na tak način v bistvu kolesarjem ponudimo enega največjih bike parkov v tem delu z legalnimi progami za različne težavnosti in s tem v bistvu celotno moče med Belvijem in Arehom postane res ena vrhunska poletna kolesarska destinacija. Mariborski župan je dejal, da si ne želijo masovnega turizma, temveč si želijo primarno nagovoriti slovenske obiskovalce. Pa ima ta izziv, breme, odgovornost pravzaprav do 3 entitet blagovnih znamk, ki smo jih izpostavili, ena do samega sebe, do mesta kot takšnega, urbanega dela, do Pohorja in do Štajerske. In prav zaradi tega istočasno z istim znanjem, isto energijo razvijamo strategije, povezujemo ljudi v vseh teh entitetah in počasi ugotavljamo, nam pravzaprav manjka komercializacija tega vsega. Danes smo slišali, koliko je skritih kotičkov, za katere vemo mi in jih ne znamo prodati. Prisoten je bil tudi ambasador blagovne znamke Pohorje Slovenija, ki si želi, kot je sam dejal, naš lepi breg predstaviti v najlepši luči, da pride na raven, ki si jo zasluži. Takrat je že dosti to, da samo neke dobre prakse iz tujine prenese sem. Tako da se pravim, izzivo je ogromno, ampak že to, da se je zdaj formiralo to vse skupaj, da stopimo skupaj, to je najbolj pomembno. Meni, da je potrebno veliko narediti tudi na področju gostinstva. Na strani, ja, imamo svojo kulinariko, imamo pohorske omlete, imamo pohorske lonce, jasno, to bi mogli vsi ponujati. Ampak že tako, da imamo, ne more se zgoditi, da ti greš poleti peš na Pohorje, na Mariborsko Pohorje recimo, pa ne moreš nikjer v miru spiti kavice, soka oziroma nekaj, kar pač si želiš. Organizatorji tega dogodka so se sicer zavezali, da se na podlagi razprave pripravi idejna zasnova, ki bi nakazovala rešitve, ki v tem trenutku predstavljajo največje izzive. Svetovni dan fizioterapije ponuja priložnost za prepoznavanje pomembnega prispevka fizioterapije k zdravju in dobremu počutju posameznikov in skupnosti ter ozaveščanja o vlogi fizioterapije pri izboljšanju splošne kakovosti življenja. Več v prispevku. Na Alma Mater so v luči dneva fizioterapije, ki ga obeležujemo danes, organizirali okroglo mizo.
Namen dogodka je bil osvetliti ključno vlogo fizioterapije v slovenskem zdravstvenem okolju ter raziskati trenutno stanje in izzive. Zelo pomembno je sodelovanje med celotnim timom. Jaz kot specialistka fizikalne in rehabilitacijske medicine v UKC Maribor in tudi kot predavateljica na Almi Mater ravno vidim to zelo velik pomen povezovanja med fizioterapeuti, tudi med delovnimi terapeuti in celotnim članom tima za izboljšanje kakovosti naših bolnikov. Kot vemo, so velike čakalne dobe, ki se bi dale z preventivnimi zdravstvenimi programi zagotovo izboljšati in prav tako z uvedbo novih tehnologij, kot je recimo robotika, terapije z navidezno resničnostjo in tudi fizioterapijo na domu. Dejstvo je, da so čakalne vrste problem. In kaj bi se lahko storilo, da bi se te skrajšale? Zdaj, če bi bil malo piker, bi rekel, da je to vprašanje za naslednjega ministra ali pa za predsednika vlade. V osnovi jaz mislim, da moramo dobro prevetriti naš zdravstveni sistem in omogočiti, da je pacientu zdravstvena storitev dostopna takrat, ko jo potrebuje. Na kak način to dosežemo, pa vprašanje. Ali z večjim financiranjem, ali enostavno, da vsi deležniki v zdravstvu najdejo določene rešitve, ampak definitivno v tem trenutku so potrebe po fizioterapiji v slovenskem javnem zdravstvu bistveno večje, kot pa imamo v tem trenutku kapacitete. Kadra je dovolj, oziroma bi ga lahko dobili, ustrezen in kompetenten kader, ampak tukaj je potem na potezi država, da to uredi. Opozarjajo tako, da so v Sloveniji nujne sistemske rešitve. Kar čakamo nestrpno, so te prenovljeni standardi in normativi, kar smo kot združenje že predložili Ministrstvu za zdravje, tako da treba je samo sprejeti, tako da bi se okrepila kadrovska stiska trenutno pravzaprav na vseh nivojih zdravstva, tako da bi bilo res potrebno zaposlovati, predvsem najprej na primarnem nivoju, potem pa tudi sekundar, terciar na določenih področjih. Vsi sogovorniki tako iz Zdravstvenega doma dr. Adolfa Drolca Maribor in UKC Maribor poudarjajo, da mora biti prioriteta ureditev standardov in normativov. Potrebno je zagotoviti kakovost našim pacientom, ki pa vemo, da se starost se pa povečuje naših bolnikov oziroma vseh nas. In kakšen je posluh države? Predsednik Združenja fizioterapevtov poudarja, da je težko. V času njegovega predsedovanja se je zamenjalo kar 7 ministrov za zdravje. Jaz mislim, da je odgovornost le sigurno na Ministrstvu za zdravje, ker zadeve smo pripravili kakovostno v skladu z dobrimi praksami iz tujine. Nismo prenapihnali zadeve, smo šli na neke minimalne te spremembe. Ampak če bi bile vse te minimalne spremembe sprejete, kar se tiče kadrovskih normativov, bi lahko v tem trenutku zaposlili še vsaj polovico fizioterapevtov, okrog 800. Trenutno jih imamo pa 1600, primanjkuje nam pa vsaj 800 še. Letos sicer poudarjajo tudi pomen fizioterapevtov pri zdravljenju artritisa in obravnavi. Fizioterapevti lahko pacientom pomagajo pri obvladovanju simptomov ter povrnitvi kakovosti življenja. Primerov je diagnosticiranih, to se pravi oseb na leto, tako da tle imamo fizioterapevti pomembno vlogo, tako pri vadbi, tako da pripravimo individualiziran program vadbe, ki seveda za boljšo gibljivost, za mišično moč, vzdržljivost, boljše ravnoteže in seveda za čim boljše funkcioniranje v vsakdanjem življenju in da seveda zagotovimo potem kakovost življenja takšnim pacientom z artritisom. Ne smemo pozabiti tudi na naše najmlajše, tudi ta juvenilni artritis je prisoten, tako da je tle pomembna vloga fizioterapevta. Svetovni dan fizioterapije, znak enotnosti in solidarnosti do poklica, sicer vsako leto obeležujemo 8. septembra. Motoklub Vitezi Mansberg je na krožno vožnjo povabil vse občane, ne samo člane kluba. In namen, da tudi motoristom začetnikom predstavijo varno vožnjo v večjih skupinah. Krožna vožnja motoristov v Majšperku je privabila 30 motoristov. Zato, da predstavimo tem motoristom, praktično amaterskim motoristom, kako bi rekel, ljubiteljskim motoristom, kako poteka vožnja v skupini motoristov. Povabljeni so bili vsi člani občino za željo predstaviti pravila. Se motoristi obnašajo na cesti, predvsem vožnja v skupini
te varnostne ukrepe. V glavnem, glede varnosti, radi bi opozorili na varnost. Motoristi so eni od bolj ogroženih skupin v prometu, ne, in žal se dogaja nesreče, to in bi radi pač predstavljali, kako poteka sama vožnja v skupini. Motorizem želijo s takšnimi ravnanji približati ljudem. Predvsem, da predstavimo kot motociklizem, da ni to samo neka vožnja, da je to tudi lahko zabava, da je sprostitev in da tudi neko tradicijo obdržimo, vsako leto ponovno se zberemo, naredimo občinsko vožnjo in tako tudi upam, da ostane čim dlje. A njihova vožnja je imela veliko globlji pomen. Današnjo vožnjo posvetili našim 3 članom, ki so žal nas malo prerano zapustili, plus vsem tem motoristom, ki so pač stradali v prometnih nesrečah. Ste pravi rekli, da boste za njih tudi izvedli motoristični pozdrav? Tako, mi bomo izvedli en motoristični pozdrav, kar je tradicija za motoriste. Prižgali se bojo motorji, pol se pa na znak motorji storirajo in se na znak motorji ugasnejo in to je to. Klub so sicer ustanovili pred 3 leti. V začetku smo pričeli z občinskimi vožnjami, potem smo se ti redni, ki prihajamo na te vožnje, tudi zbrali, smo rekli, da bi radi malo več, da bi svoj klub ustvarili in to nam je tudi uspelo in od 2020 naprej delujemo kot klub NK Vitezi Mansberg. Motoristi so se odpravili iz Majšperka proti Slovenski Bistrici skozi Makole, po poti pa so se ustavili na kmečkem turizmu, si ogledali okolico, nato pa pot nadaljevali do Stoprc, kjer ima motoristični klub tudi svoje prostore in tam nadaljevali z druženjem. Planinsko društvo Lovrenc na Pohorju je po 2 prestavljanjih zaradi slabega vremena izvedlo tekmovanje v plezanju po stenah nekdanjega kamnoloma. Otroci, ki sicer tam trenirajo, so se pognali v višino in pokazali, kaj so se naučili na treningih. Otroci, ki so v Lovrencu na Pohorju tekmovali v plezanju, imajo sicer redne tedenske treninge v dvorani na umetni steni. Tam pride po 15-20 otrok, zdaj pač je malo zatišja čez poletje. To tekmovanje danes bi moglo biti izvedeno v Jezernikovih dnevih, pa je bilo ravno obdobje slabega vremena, pa smo prestavili na zdaj. Nekaj otrok teh stalnih se je odzvalo, nekaj je prišlo na novo. Čez poletje radi pridemo sem v puščavo, ker je v tem starem kamnolomu plezališče urejeno, nekaj zelo lahkih smeri, pa nekaj tak zelo težkih. Vreme je primerno, ni prevroče, stene so suhe, tako da bi bilo škoda, če ne bi bili tu. Kljub mladosti pa je bilo na tekmovanju tudi nekaj plezalk, ki že imajo izkušnje tudi na raznih tekmovanjih. Mija Štelcer pravi, da je ni strah plezati. Normalno mi je, kot pač jaz sem v plezanju sproščena. Si že kdaj tekmovala takole, oziroma kako dolgo že ti pravzaprav pležeš, se spomniš? Ja, pravzaprav pležem že, mislim, da od 5. leta in tekmujem tudi. In kako pravzaprav potekajo njeni treningi? V bistvu največkrat pležemo, včasih vsaki drugi petek, pa tudi imamo kakšne trebušne vaje, ampak to že dolgo nisem bila zdaj. Tudi Maša Obrulj je ena tistih, ki je navdušena nad plezanjem in redno trenira. Začela sem, mislim, da pri 8 letih. Trenirala sem v Mariboru, potem sem pa pri 9 prišla sem v Lovrenc. Kaj pa tebi všeč pravzaprav pri plezanju? Da se primeš različnih oprimkov, pa da se naučiš plezati. Si že bila tudi na kakšnih tekmovanjih, zdaj recimo tukaj so tudi 3 različne stene, kjer so tudi različne stopnje. Kaj ti je takole najljubše? Ja, ko pležeš, pa ko vidiš prijateljico tudi, ko pleže, pa da se pogovarjaš tako. Kaj pa takrat, ko je tekmovanje? Takrat pa verjetno hitiš, takrat pa nimaš časa kaj gledati okoli. Imaš čas razmišljati, kam boš dala nogo, roko? Ja, bolj hitro moram razmišljati. In kaj je pravzaprav pomembno pri plezanju, je povedala Živa Podgornik. Ful mi je všeč, da se lahko malo nadgraduješ pri moči in da lahko pač pležeš višino, jaz sem zelo rada višino. Prvo razmislim, kakšna je proga, kje so kakšni prostori, kakšne luknje ali kakšne razpoke, da lahko fajn daš noter roko, bolj pa nogo. To je tisto bistveno. Kje misliš, da moraš biti močnejša, v rokah ali v nogah?
Pa boje je zelo potrebno pri plezanju. Morajo biti močne zelo roke in tudi noge, ker če noge ne bojo močne, te boš dol padel, če bo pa roka, boš tudi dol padel. Tako da je pač oboje. Si sama že bila na kakšnih tekmovanjih tudi, razen tukaj? Ja, sem že bila na, mislim, da 4 tekmovanjih že druge. Lovrenške stene za plezanje je v nekdanjem kamnolomu dejansko uredil in pripravil za treninge in tekmovanje Branimir Osovnikar. Malo s prijatelji pa z društvi smo začeli malo urejati. Potem sem začel to steno, je bila najbolj zanimiva v bistvu, ker je služila za eksplozije, ko so minirali, da so kamni leteli na hišo, so to namerno pustili in to je bil pač taki odlom in to je. Skala je kar kompaktna, malo sem jo preizkusil in potem sem to po vrvi se spuščal pa prek 250 luknj na vrtu, da sem naredil malo smeri. Na 3 stenah imajo zdaj narejenih več smeri. Smeri smo naredili pač za otroke, bolj take pa za te tečaje. Ostale smeri so malo teže, ampak to je že vse preplezano. Kjer so dobri plezalci, to vse je. Prostor pa pravzaprav uporabljajo tudi drugi, zato upajo, da bodo tudi vsi skrbno ravnali z njim. Na poučni čajanki v Majšperku je bilo letos govora predvsem o možganih, Alzheimerovi bolezni, Parkinsonovi bolezni, raznih drugih boleznih živčevja in hormonskih motnjah. Udeležili smo se je tudi mi. Na čajanki, ki jo je priredilo Čebelarsko društvo Majšperk v sodelovanju s športnim pohodniškim društvom Preša, so zbrani izvedeli veliko koristnih informacij. Letne čajanke pripravljamo z namenom, da delamo, bi rekla, promocijo, kako si ohranjati zdravo telo in zdrav duh v zdravem telesu z čebeljimi proizvodi. Se pravi, v bistvu širimo apiterapijo. In čemu so se posvetili tokrat? O možganih. Na kaj vse vplivajo? Pravzaprav možgani delegirajo naš kompletno telo, gibanje, misli, psiho, na vse delujejo. Predstavili so 3 različne čaje. Prvi čaj je bil čaj za spomin, drugi čaj je bil za čiščenje jeter in tretji pehtrantnov čaj. Vsi čaji so v bistvu za razstrupljanje telesa, pripravljanje pa tako, da imamo, kako bi rekla, z kropom jih prelijemo, 10 minut pustimo in precedimo. Pa ste vedeli, kako se pravilno pije čaj? Ne dajemo meda v čaj, ampak med damo v usta in čaj srkamo preko. Ravno tako lahko tudi pijemo kavo. Kavo z medom. Ne dajemo med v kavo, ampak med v usta. Čajanka se odvila že 11. leto zapored in organizatorji so nad obiskom znova zelo navdušeni. Veš, da res vsako leto je veliko ljudi, tako da sicer smo pa začeli za Vaščane. Prvo leto sem rekla, dobro, 40 kozarcev si bomo sposodili, pa je že bilo prvo leto premalo. V sklopu čajanke pa je potekala tudi razstava haloških gob, ki so značilne za to območje. Na stojnici so imeli razstavljenih in opredeljenih kar 94 vrst gob. Letos Turistično društvo Starše obeležuje 20 let delovanja. V ta namen so organizirali dogodek, kjer so zaslužnim podelili priznanja. Veselijo pa se že prireditve Pozdrav jeseni, ki bo to soboto 9. septembra. Turistično društvo v Staršah je prepoznano že izven občinskih meja. Kako ne bi bilo, ko pa na tem področju vestno delujejo že 20 leti. Ustanovljeni smo bili 2003. leta tukaj v tej dvorani. In zato smo rekli, bomo naredili 20 let tukaj. Prireditev ob 20. obletnici delovanja so popestrili tudi s kulturnim programom. Srečanje ob 20-letnici Turističnega društva Starše se je udeležila tudi podpredsednica Turistične zveze Slovenije Janja Viher, ki je predsedniku izročila priznanje z bronastim znakom. Kot športu rečemo, za nas je prostor za to, naj bo to tudi za vas. Spodbuda za naprej, da delate dobro in da ste glas vaših staršev rešili po celi Sloveniji. Župan je ponosen na društvo in se zaveda, da so društva temelj dobrega dela lokalne skupnosti. Ne morem verjeti, da je preteklo že 20 let od ustanovitve tega društva. Vsekakor pa eno bolj pomembnih društev v občini. Skrbi namreč za našo kulturno dediščino.
ravno tako sodeluje pri večjih prireditvah skozi leto. Tako da je dogajanje v občini zelo pestro. Sobota je praktično že pred vrati in s tem eden najbolj prepoznavnih dogodkov v občini Starše. Soboto, 9. ljudno vabljeni vsi. Bomo res imeli že ne vem katero pozdrav jeseni. Tukaj se bo dogajalo, 29 stojnic je prijavljenih, kulinarike bo ogromno, tudi vsega ostalega, ansambl. Zelo luštno bo in predvsem pa je to dan, se mi zdi, ki v leto združiti dejansko celo občino, kar je res dobrodošlo, da se zberemo vseh koncev občine in proslavimo, bi rekel, lepo jesen. A to ni vse, kar turistično društvo Starše organizira. Na področju turizma so zelo aktivni. Dejansko pa moram reči, da imamo tudi velike prireditve z reko Dravo, naša Drava, Zlata Drava, z njo se promoviramo v celi Sloveniji. Z vsem temi programi obiskujemo tudi sejme v Celju, Ljubljani, Gornji Radgoni, Lenartu in pa tudi čez meja. Tako da dejansko smo, bom rekel, jaz moram pa povedati, da v Rožni se pa vsako leto zgodi prireditev, na kateri je tudi od 800 do 1000 ljudi špardlijada. Seveda ob častitljivi obletnici niso pozabili na zaslužne člane. Vsako leto, ko imamo občni zbor, podelimo kakšno priznanje, kakšnemu zaslužnemu, tudi dajemo na prostovoljstvo veliko in potem tudi damo priznanje za prostovoljno delo. Nenazadnje pa seveda tudi dobivamo priznanja od Turistične zveze Slovenije ali Štajerske turistične zveze ali občine ali drugih pobratenih občin, v katerih programih turistično društvo tudi sodeluje. Na prireditvi v dvorani v Rožni so podelili kar nekaj priznanj. Dobitniki takšno pozornost cenijo. Sigurno, če dobiš nekaj, bilo kakšno priznanje, bilo kakšnega društva, je lepo, da je to zelo lepo. Sem član upravnega odbora, obenem pa upravljam sem bil izvoljen strani upravnega odbora kot baron Buč in zastopam turistično društvo tako v naši občini, kot tudi izven v drugih občinah. Pred kratkim smo bili tudi na obisku v Predingu, na eni Kurbus festu, tako da sem kar aktiven. Pred društvom je gotovo svetla prihodnost, saj imajo še mnogo vizij in prepričani so, da bodo slavili še veliko okroglih obletnic. Našo novinarsko ekipo so zaprli v sestrški Alcatraz. Gre pravzaprav za sobo pobega, escape room, ki ga je ekipa Športno-kulturnega doma Sestrže sama postavila. Poglejmo, ali bo naša novinarka izvedela kakšen namig, da se lahko čim prej reši. Lepo pozdravljeni, dragi gledalci. Ujeli so me, pravzaprav v Sestržah so me zaprli v Alcatraz oziroma zapor. Kot vidite, tu sem pred tablo za osumljence. Z mano je tudi Tjaša, ki mi bo, upam, da pomagala, kako priti ven iz tega zapora. Lepo pozdravljeni, Tjaša. Torej, kako priti ven? Ja, vsega vam ne moramo izdati, je pa pomembno, da pridete, oziroma dobro je, da pridete z večjo skupino, torej do 6 ljudi, ker potem bo lažje. Se pravi, znašla sem se pravzaprav v escape roomu v Sestržah, kaj ne da? Tako je. Na Sestržah, Sestrški Alcatraz, tako kot ste že povedali. Letos je torej tema zapor, torej potrebno je pobegniti iz našega zapora. Lahko izdamo torej, da je ena celica tukaj, zaporniška celica, v kateri se znajde torej več zapornikov, ki morajo potem po raznih namigih, ki jih seveda najdejo sami, rešiti uganke in priti ven, kaj ne? Tako je. Je pa tudi ena alternativa, če komu res ne gre, imajo v sobah walkie-talkie, tako da jim mi tudi pomagamo. Imamo kamere, tako da jih spremljamo, tako da če potrebuje kakšen dodaten namig, pomagamo. Povejte, kako zapleteno je, kako so težke naloge? Ja, do sedaj smo imeli 2 poskusni skupini, tako da zdaj so oni so povedali, da bi naj bilo težje, kot je bilo lansko leto. Torej, da imamo malo, stopnja težavnosti je malce težja. Pa vendar zna se zgoditi, da se pride ven. V kolikšnem času recimo predvidevate, da bi nekdo, ki bi se že znašel, ki bi že poznal način reševanja iz escape rooma, priti ven?
Ja, zagotovo kdor je že bil v različnih escape roomih, že malce pozna, kako to deluje. Tako da jaz mislim, da zagotovo se da priti pred 1 uro, torej da, ja, mogoče bomo pa dosegli kakšen rekord. Kaj pa, če bi nekdo ostal več dni noter? Bi mu prinesli hrano in pijačo? Seveda bi, seveda. Ampak ja, mislim, da so vsi dovolj sposobni, da pridejo. Ja, bomo pomagali tudi tako da. Dejansko, glede na to, da so noter, ne, ostanejo noter, jih spremljate, jih lahko opazujete, da vidite, kaj se dogaja? Ja, zagotovo, zagotovo. Torej imamo v vsaki, ne bom povedala, koliko sob imamo, ja, so kamere, torej walkie-talkie tudi razni, tako da, ja, če se karkoli zgodi ali, ne vem, potrebujejo karkoli namig, tako kot smo rekli, povejo po walkie-talkiju, mi pomagamo, damo kakšen dodaten namig, da pridejo ven. Pa bi meni mogoče izdali kakšen namig tako, da ne bom ostala tu noter? Kaj bi vam povedala? Mogoče, da začnete reševati sudokuje. Dobro, velja, ne? Sicer pa, če mi ne bo uspelo, bo nekdo prišel, kaj ne da? Tako je, tako je. Imamo dobre varnostnike, tudi ključe, tako da bomo odprli. Vaša ekipa je kar precej množična, ne? Ste verjetno tudi z nekim posebnim čarom, z neko posebno voljo naredili vse skupaj. Ja, res. Začeli smo že marca. Marca je bila sploh en taki koncept, kaj bo sploh pač ideja, torej Alcatraz zapor. Potem pa smo se res od aprila dalje vsaki teden enkrat dobivali in začeli pač res uresničevati to fizično in prenašati stvari sem in tja. Tako da ja. Upam, da mi bo uspelo, če ne pa, dragi gledalci in spoštovane gledalke, verjamem, da boste imeli vi več sreče kot pa jaz. Zdi se mi namreč, da sem že 4 dni noter. Karolina Pelcelj je mlada slikarka, ki zdaj razstavlja slike v samostanski kleti v Sveti Trojici. Sledila je namreč svojemu srcu in začela ustvarjati, kar je že dolgo tlelo v njej. Razstava z naslovom Preobrazba je na ogled do vključno nedelje. Karolina Pelcelj je mlada slikarka, ki se je odločila, da bo sledila svojim željam. Tako je tudi nastala razstava njenih slik s skupnim imenom Preobrazba. Skozi celo moje življenje sem se vrtela v tem krogu negativnih čustev, tako kot večina ljudi. Jezi, strah, sram. In sem nekako vedela, da pač je nekaj več kot to, da je življenje več kot to. In sem potem se odločila spustiti varnost, torej dala odpoved službi, sledila svojemu srcu, izstopila iz množice in to je to, kaj je nastalo. Njena preobrazba in samopotrjevanje nove poti se vidita tudi pri avtoportretih, na enem od njih se namreč vidi, da se objema. Začne se vedno z odnosom do sebe, kako gledaš na sebe in potem samo poslušaš svoje srce, intuicijo in poiščeš smisel v svojem življenju. Nekaj drugih slik je iz narave, nekaj kot da so domišljijske, vse pa so povezane z rdečo nitjo. Najprej se začne s samim seboj, potem narava je tista, ki ti pomaga pozdraviti, da daš stran so bolečino, vse te gobe, pač skratka narava zdravi, zato je tudi narava. In potem domišljijski svet, ko se ti vse odpre, ko greš po poti k sebi, nastane pač to. Življenje je dejansko lahko pravljica. Ena takih skorajda domišljijskih slik je tudi moški, ki ima angelska krila. Vsak se namreč rodi s krili, ampak na vsakem posamezniku je, da se jih nauči uporabljati. Posebna izstopajoča je tudi slika, na kateri je več podob, ki imajo skupno sporočilo. V bistvu pot k božanski svetlobi na vas je, na vsakem posamezniku je, ali boste vztrajali v negativnih čustvih, torej bolečini, strahu, da boste čist na tleh, ali boste pa se odpravili po poti k božanski svetlobi, poslušali vodnike, angele, intuicijo, pa bo svet lep. Sama ima sicer doma še več slik, za tokratno razstavo je med njimi izbrala 33 podob. Nekaj sem jih sicer že imela, pač izbrala naslove, nekaj pa sem jih dodatno naslikala. Pri svojem ustvarjanju sicer uporablja različne tehnike. Rišem z oljnimi barvami, pa tudi z akvarelom. Včasih pa tudi kak akril dodam, tako da čisto po občutku. In glede na to, da se je odločila, da bo sledila srcu, to, da ustvarja po občutku, ni presenetljivo. Njeno razstavo si lahko obiskovalci ogledajo do vključno nedelje 10. septembra.
V Mariboru bo konec prihodnjega tedna tretje leto zapored potekal projekt Frišno, dan nove slovenske glasbe. Za nagrado za najnovo slovensko skladbo zadnjega leta se bo ponovno potegovalo 10 skladb, izbranih po predlogih glasbenih uredništev Radia Maribor, Radia Slovenija in sicer zelo raznolikih izvajalcev in žanrov. Na prireditvi 16. septembra v dvorani Slovenskega narodnega gledališča Maribor bodo vseh 10 skladb predstavili v glasbeni preobleki Big Banda RTV Slovenija. Novost je dogajanje na odru, novost so skladbe, ki smo jih izbrali, ki so jih izbrala glasbena uredništva. Tu smo ponosni, da imamo tako neke etablirane glasbenike kot tiste newcomerje, nekaj tudi zelo različne glasbene stile. Ponovno povezovalni projekt znotraj regionalnega RTV centra Maribor, Radio SI, Radio Maribor, Televizija Maribor. Se mi zdi ena taka naša fajn skupna zgodba, ki ima letos bistveno več zanimanja. Letošnja novost je, da bo prireditev poleg Radia Maribor in Radia Slovenija neposredno prenašal tudi prvi program Televizije Slovenija. S tem bo kakovostna nova slovenska glasba dosegla občinstvo tudi zunaj dvorane. Da v tretje gre rado, lahko pri nas pri projektu Frišno rečemo v tretje gre frišno. 2 leti smo se trudili, da smo dobili termin, ki je na nacionalni televiziji bil dodeljen za to, da lahko gre projekt Frišno v živo, kar je tudi edini pravi cilj tega projekta. Jaz mislim, da s tem, ko smo prenašali projekt na televiziji Maribor, smo dali nek impuls tudi nacionalni televiziji, da je uvrstila to vsebino na prvi program Televizije Slovenija in sicer v neposrednem prenosu, ker samo na ta način bomo dosegli tisti efekt, ki ga lahko ta projekt doseže. Izbor finalistov so opravili po več kriterijih. Pohvalimo tako kot je rekel Robert, z zvenečimi imeni in z odličnimi, kot rečemo, newcomeri, z odličnimi mladimi glasbeniki, ki so presenetili in zatresli to slovensko glasbeno sceno. Pa jih lahko naštejem na hitro. Avtomobili so letos za skladbo Dovoli da, potem Leopold I, LPS, se spomnite iz Evrovizije, Kokosi, odličen mlad band odštekan, Murphy, kdo jih ne pozna, Lamaj, 2B, Masaja, to je ena izmed reperk, in seveda Vlado Kreslin in Ice. Gre za tako zelo različne glasbenike in seveda tudi zelo različne glasbene stile. In prav zanimivo bo videti to z seveda pridelavo orkestra Big Banda RTV Slovenija. Podeljena bo tudi nagrada občinstva, glasovanje za najnovo slovensko skladbo zadnjega leta pa je možno vse do 13. septembra. Toliko za danes v oddaji Občinski informator. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Jutri se bo v Dupleku ob 9. uri odvilo srečanje s Tomos mopedi. Prav tako se bo jutri odvil pozdrav jeseni v občini Starše. Dogodek se pričenja ob 15. uri, od 18. ure naprej pa vas bo zabavala glasbena skupina Šan Kvintet. Pestro bo tudi v občini Majšperk. Ob 7. uri se bo odvilo ribiško tekmovanje. Ob 17:15 sledi svečana seja občinskega sveta občine Majšperk. Ob 18. uri bo osrednja svečanost ob 27. občinskem prazniku z nagovorom župana in podelitvijo plakete in priznanj. Sledi pogostitev vseh prisotnih in zabava z glasbeno skupino Vražji muzikanti. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.